glede na domestilo plače, bo katero dva od dveh predlagala, da bi prejemala domestilo? Glejte, zakon je zelo jasen. Če se vračaš na prejšnje delovno mesto, imaš čas 3 mesecev. In v tem času, to je zdaj avgust, september, oktober, bom jaz zaprosila za prejemanje nadomestila, to pomeni s 1. novembrom začnem svojo odvetniško pisarno. Tu je zakon zelo jasen. Ja, jaz bom seveda tudi najprej treba seveda ugotoviti, ali lahko se pri prejšnjem delodajalcu zaposlim, če seveda bom tudi jaz zato potrebovala nekaj časa, če seveda me bivši delodajalec ne bo želel zaposliti, bom poiskala novo zaposlitev. Tam pa boste zaprosili za nadomestilo. Ja, seveda. Hvala lepa. Mi bomo imeli vse 3 tudi tiskovne konference, ko bomo uradno tudi razrešeni v državnem zboru. Takrat bomo pa seveda predstavili tudi naše dosežke in rezultate na ministrstvu. Hvala lepa.